Botanični vrt Univerze v Ljubljani je najstarejša kulturna, znanstvena in izobraževalna ustanova v Sloveniji. Ustanovitelj botaničnega vrta je Franc Hladnik, obstaja pa že od leta 1810. Pred 210 leti se je posadilo Marmontovo lipo. Marmontova lipa je dobila ime po maršalu Marmontu, ki jo je na dan odprtja botaničnega vrta posadil. Ob 210. obletnici botaničnega vrta pa smo posadili potomko Marmontove lipe. V arboretumu, ki je najstarejši del vrta, v jeseni z rumeno barvo najbolj izstopa živi fosil ginko oziroma ginko biloba. Preživel je ledene dobe, obstoj dinozavrov in celo atomsko bombo. Bukev je prepoznavna po svojem sivem lesu. V jeseni pod njo najdete plod žir. Hrast je znan po listih z valovitim robom. Ima plod s kapico, ki mu rečemo želot. Obiskovalce zelo zanima maklura oziroma maklura pomifera, ki je dvodomno drevo. Pod žensko rastlino najdemo plodove, ki se uporabljajo za dekoracijo. Vrt ima različne enote. Ena izmed njih so bazenčki z močvirskimi rastlinami, kjer lahko najdete tudi mesojedko rosiko. V skalnjaku so rastline iz gorskih predelov Krasa razporejene glede na geografski izvor. V vrtu vsako leto pobiramo semena. S tem varujemo rastline, ki bi lahko v naravi izumrle. Semena izmenjujemo z drugimi vrtovi za raziskave, izobraževanja in sajenje. Shranjujemo pa jih ali v vrečkah ali po semenski banki v naših hladilnikih in zmrzovalnikih z minus 18 stopinjami Celzija, zaradi česar so semena kaliva dlje časa. V starem rastlinjaku prodajamo rastline, kot je mimoza pudika ali sramežljivka. Ta se ob dražljajih skrije. Naš tropski rastlinjak je odprt od decembra 2010. V njem je ogromno tropskih rastlin. Od zgoraj po stopnicah se lahko sprehodite po galeriji, ki je dolga približno 30 metrov, visoka 5 metrov. V rastlinjaku je približno 70% vlažnost, temperatura je približno 20 do 30 stopinj Celzija. Tropske rastline tu so orhideja vanilija, njen cvet cvetile en dan, kakavovec, iz katerega pridobivamo čokolado, bananovec, v Aziji imamo bambus, ki lahko zraste tudi za en meter na dan. V Afriki kavovec. V Avstraliji pa sobno smreko ali araukarijo. V kratkem času lahko pri nas prepotujete cel svet.